V družini Avsenik pogovor pač ne steče daleč proč od glasbe. Današnjemu klepetu smo povabili gospoda Slavka Avsenika mlajšega. Gospod Avsenik, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, gospod Greif. Povejte mi, glasba je vaše življenje, glasba je za vas od rojstva do smrti, od jutra do večera, prav vsak dan na dnevnem redu, a ne? Vse. Točno, ne vem, kaj ne rečem k temu, pač pri meni je glasba, pri vas tudi glasba, pri komu drugomu kaj drugega in vesel sem, da je tako. V celotni vaši družini pravzaprav ste zapisani glasbi. Oče je izpeljal eno krasno glasbeno pot, jo peljal mnoga desetletja, sinovi pa ste nekako stopili, pa ne prav po njegovi poti, a ne? Ja, lejte, pri sinovih oziroma pri otrocih izmeri tako, da smo posledice raznih prednikov, geni se nekako premešajo in tako, da pri nas recimo je v družino mama vnesla vizualnost oziroma slikarstvo in tako da jaz sem kar dolg časa njihov, bi se odločil za glasbo ali bi se odločil za slikarstvo, medtem ko srednjemu bratu Martinu je bilo to popolnoma jasno, pretežno se je odločil za slikarstvo, čeprav ga pa tudi vleče k glasbi. Ne? Meni se je to nekako potem združilo z glasbo za film in tukaj se pravzaprav najbolj najdem, scenska glasba, nekaj, kar vidim, združiti z slišanjem. Zdaj, seveda, želja publike in pa tudi staršev je bila, da bi tudi jaz nekako prevzel kvintet, vendar jaz tega nisem na ta način čutil, pot me je peljala drugače, se je pa to seveda zdaj izrazilo z mojim nečakom Sašom, zelo, zelo iskreno in smo zelo veseli zaradi tega, mislim pa, da publika še bolj. Gospod Slavko, kaj zapolnjuje vaš prosti čas? Ga ni veliko, ne? Moj prosti čas, moram reči, da za zadnje čase je res mečkem bolj napeto, predvsem družina. Družina, mogoče imam srečo, da je moj poklic krati tudi hobi. Nekako združujem komponiranje z studijsko tehnologijo, računalniki in tukaj seveda sem zelo zaposlen, ker pa se tiče ostalega časa, pa to vsekakor družina. Otroci so že veliki? Starejši bo v kratkem 18 let, mlajša hčerka pa bo 10 let. Torej, tu, čez puberteto, bo še kar nekaj očetovskih obveznosti? Vsekakor.